Na 57 kilometrov dolgi preizkušnji so v moštvu Adria Mobil nastopili Kristjan Fajt, Bruno Maltar, Matej Mugerli, Tomaš Nose, Radoslav Rogina in Klemen Štimulak. Z začetkom prvenstva pa je lahko zadovoljen tudi Jani Brajkovič, ki je bil v dresu Astane šesti. Zmago je tako kot lani slavilo moštvo Omega Pharma Quickstep.